Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Danes smo v Škofiji Celje. Na željo naših gledalcev daje pot poti gostim naddekana gospoda župnika Jožeta v župniji Šoštanj. Bog vas živi in vesel sem, da ste z nami. Tudi jaz vas prav lepo pozdravljam v tem našem župnišču, ki je zdaj že stopilo v četrto desetletje svojih obstoja, bi tako rekli. Na početku bi vas prosil, če bi se našim gledalcem na kratko predstavili. Ja, bilo je leta 1980, takrat, ko je Mariborsko škofijo vodil škof dr. Vekoslav Grmič, kapitularni vikar škofije. On me je 80. leta s 1. augustom nastavil za župnika sem v Šoštanj. Kakšen je bil trip župnije Šoštanj? Tukaj je bilo treba prijeti za delo takrat, ko so povedali, da bodo staro cerkev porušili zaradi rudarjenja. In začelo se je pripravljati za to, da bodo zgradili novo župnijsko cerkev, tako da tisto delo je takrat ljudi povezalo, čeprav so bili navajeni biti povezani že prej, zato ker so cerkev, ki so jo porušili leta 75,
že prej temeljito obnovili, vendar višja sila oziroma nižja, ker so spodkopavali, je narekovala, da je bilo treba cerkev porušiti, najti novo lokacijo in začeti graditi novo cerkev. Tako so tukaj začeli na tem mestu graditi cerkev leta 1974 in potem od leta 1976 je že v tej novi župnijski cerkvi Sveta Maša redno. Komu je cerkev posvečena? Cerkev je posvečena ravno tako kot prejšnja, svetemu nadangelu Mihajlu, tako da se tradicija nadaljuje, to se ni spremenilo. Tudi veliki baročni oltari stare župnijske cerkve smo postavili potem v to novo cerkev, tako da je povezava med tem, kar je bilo nekdaj in tem, kar je danes. Imate še eno podružnično cerkev, tukaj smo tudi začeli z molitvijo Roženega venca, z Sveto Mašo. Preden smo začeli to oddajo snemati, pa morda še kakšno besedo o tej cerkvi. Ja, to je podružnica v mestu Šoštanju, podružnica Svetega Mohorja in Fortunata. Tam imamo redno dnevno mašo, vsak dan, ob nedeljah po dve. Seveda, poleg te podružnice ima župnija še pet drugih podružnic, tako da imamo kar nekaj cerkva, pa nekaj streh, takrat, ko je treba to obnavljati, ali pa ko je treba poravnati račune, ki pridejo od elektrike, pa ne vem, do česa vse. Kdo vam pomaga pri pastoralnem delu in katere skupine delujejo v vaših župnijah? Ja, desna roka pri pastoralnem delu je prav gotovo gospod kaplan, včasih sta bila dva, zdaj smo pa ostala samo dva, tako da je potrebno precej skakanja sem in tja. Potem so veliko pomoč cerkveni ključarji pri vsaki cerkvi, župnijski pastoralni svet, pri katehezi katehistinje, eno imamo redno zaposleno, potem pa še nekaj prostovoljk, ki pomagajo pri katehezi, zato ker to so tri župnije skupaj in je veruka kar precej, okrog 600 otrok pri veruku. Lepo, lepo. Nam predstavite še župnijo Bele vode in Zavodnje, ki jih tudi upravljate. Ja, Bele vode so že takrat bile pod Šoštan, ko sem jaz prišel v Šoštan. Medtem, ko Zavodne smo pa tisto leto začeli z rednim verukom, potem čez dve leti je bila pa tudi Zavodska župnija pridružena Šoštanju pod njenim imenom vse skupaj, da je tu zdaj združena župnija Šoštan, Bele vode, Zavodne. To po crkvenem pravo to pomeni, da je šoštanski župnik tudi župnik Belih vod, niso upravitelj Belih vod ali Zavoden, ampak si ravno tako župnik v župniji Zavodne, župniji Bele vode. Redna maša je tam vsako nedeljo v obeh župnijskih cerkvah in enkrat med tednom. Veruk imamo skupaj, zato ker jih vozijo iz Zavoden kot iz Belih vod v šoštansko osnovno šolo, tako da je veruk zdaj vse tukaj pri nas v Šoštanju. Drugače pa, seveda, tudi tam so ljudje med seboj povezani, tudi tam nosijo težo dela cerkveni ključarji. Potem pa vseh treh župnijah deluje pevski zbor, to se pravi, da ker samo bo služil, imajo posebno vlogo tudi pevovodkinje, pa organisti, ki skrbijo za to, da tudi tista maša, pri kateri ni zborovskega petja, da je spremljena z orglami in z ljudskim petjem. Kako pa vidite vašo mladino? Ja, mladina je tako kot vedno polna vsega dobrega, pripravljena za dobro.
treba se je pač na nek način približati. Kar nekaj duhovnih poklicev prihaja iz vaše župnije, drži? Ja, če vzamemo župnijo tak v obdobju 50-ih let, potem lahko to rečemo. Zdaj, če bi šli pa po 10 letih, potem bi bila ta slika drugač. Včasih je bilo več, danes smo imeli pa zadnjo novo mašo leta 2003. Kako pa zakonske skupine bogatijo župnijo za svojim darovanjem? Imamo eno zakonsko skupino, ta že deluje več kot 10 let. Njej sodeluje 7 zakonskih parov, redna mesečna srečanja. In seveda so to spet tisti ljudje, ki so vedno za, ko gre nekaj takega, da se naredi nekaj dobrobit župnije, dobrobit družin. Kako pa poglobiti vero pri kristjanih? Danes veliko govorimo o nove evangelizaciji, pa govorimo o katehezi odraslih, da to je treba sproti delati. Že nedeljska maša mora biti v tem smislu oblikovana, opravljena, da človek dobi pri njej tudi neko, rekli, katehezo, čez besedo katehezo imenujemo neko oblikovanje moje duhovnosti, moje krščanske poti v življenju. Prej sem omenil, da ste naddekan. Kaj to pomeni? Naša celjska škofija je razdeljena na 4 naddekanate. In sicer vsak naddekanat ima nekaj dekanij, ker je 11 dekanij, pa so, to pomeni potem, da imamo 3 dekanate, imamo po 3 dekanije, ena samo 2. Dekan je pa naddekan je tisti, ki nek način pastoralno povezuje dekane v svojem naddekanatu. Včasih predimo kako skupno srečanje, romanje, enkrat na leto, pa je skupno srečanje s škopom, ko imamo tisto redno mesečno srečanje, tako imenovano rekolekcijo, nekaj, da se nekaj na novo sklepa, da pride škop med nas, tako bomo imeli ravno prihodni teden, 23. oktobra, takšno srečanje na Vranskem za te naše dekanije, to se pravi Brasloče, Gornji Grad in Šaleška dolina. Kdaj imate pa svete maše pri vas in morda bi gledalce povabil na kakšno slovesnost v vaših župnijah? Ja, pri nas je vsako nedeljo, takrat, ko je najmanj maših, je 7. Večinoma jih je po 8. Včasih še kje razrave. Tako da, zdaj, kateri maši povabiti. Lepo je otečena tu praksa, ki je bila že takrat tu, ko sem jaz prišel, da imamo vsak mesec nedeljo skupnega krsta, zadnja nedelja v mesecu, skupni krst pri maši o 8:30 v župnijski cerkvi. In to je nekako tudi lepo doživetje za župnijo, če imaš tam 10 ali pa več krstov na enkrat. Ne? Zato danes se bolj malo kdaj zgodi, da bi bilo 10. Smo jih imeli po 20 tudi že, ne? Takrat v tem času, ko sem jaz tukaj. Kako pa teče ta ekumenski duh, kajti to mesto, to kraj je tudi nekako povezan z rudnikom, z rudarjenjem in je tudi nekaj priseljenca. Kako dihate, kako to teče? Ja, zdaj veliko več te mešane strukture je v Velenju, je pa seveda tudi v naši župniji v Šoštanju kar nekaj teh priseljencev, ne samo zdaj, ko imamo tu celo vrsto delavcev na projektu T6, ampak tudi tisti, ki so prej res, kako ste rekli, zaposleni v rudniku, pa potem imajo družine, kjer so pa potem
žene zaposlene recimo v Gorenju, je pa povezanost. Ne? Zanimivo tudi, če je kdaj kakšna delovna akcija, ne? Da pride včasih kdo zraven tudi, ki ni ravno povezan tako z župnijskim občestvom, redno, kakor... To pa je lepo. Kje pa jemljete moč, gospod nadekan, da znate tako dobro povezati ljudi, vas imajo radijo, si vzamete čas za nje, koliko pa izmorete? Vse to pa povzemam iz pisem naših gledalcev, da je pot poti. Ja, moč je ravno v tem. Aj, moč dobiš, če se z ljudmi srečuješ. Tako da... To te gor drži, ne? In to ti daje vedno novega zagona, ne? Da če se lotiš nečesa, pa da ne bi imel nekoga, ki bi ti stal po tem ob strani, ki bi bil pripravljen stopiti v korak z delom, s tistim poslanstvom, potem bi verjetno manj bilo te volje. Ne? Pri nas imamo tudi v skrbi bolnišnico Topolšico, ne? Pa dom za starostnike v Topolšici, zim zelen, tudi tu imamo redno dušne pastirske obiske, vsaj v domu je kapela, kjer imamo na 14. mašo, medtem ko v bolnišnici sem pa vsak teden, vsako soboto zvečer, 2-3 ure, ne? Tako da obiščeš tudi tiste. Pa je tudi to, čeprav je to prav nad dan pred nedeljo, tako da prideš zvečer ob 9 iz bolnišnice domov, recimo, ampak tista srečanja tam ti dajo nove moči, tako da ni nobenkrat to težko narediti. Kako pa lahko družine skladijo molitev sveto mašo, ki ti verjetno so čez cel dan zaposlene in verjetno so zaposleni in verjetno tudi in časa za posvečenju, da se posvetijo otrokom družini? Ja, zdaj, tiste družine, ki imajo šolo obvezne otroke, so povezane vsaj z verukom. Ne? Potem tudi pri maši v nedeljah to že usklajajo tako, ne? Med tednom je pa seveda to težje, ampak je pa nekako to za tistega, za katerega je maša oznanjena, tisti sorodniki v glavnem se potrudijo in pridejo k maši. Ne? Tudi danes ste videli zjutraj kar lepo skupino ljudi. Ne? Če je družina velika, ne? Pa teh sorodnikov dosti, pa potem so bolj. Pojdimo med ljudi,
kaj je poveživljen, da se te našim gledalcem oddaja pot poti ob koncu te oddaje? Ja, zdaj, če se že imenuje pot poti, v tem, da je pač krščanstvo je pot. Jezus je večkrat rekel, hodi za menoj. In zdaj naj si vsak išče tisto pot, po kateri bo hodil. Ne? In to je pa odvisno tudi od tistega, katerega srečaš nekje, ne? Da te na tak način nagovori. Tudi z Jezusom se je moral nekdo srečati, da je lahko slišal to, hodi za menoj. In se je za to pot odločil. In tako tudi mi danes drug drugemu pomagamo, da bi to Jezusovo besedo slišali, da bi se na njo odzvali, da bi stopili korak hoje za njim. Zahvaljujem se za plemenite misli, ki ste jih podelili z našimi gledalci in naj vam bo povrnilo vse dobro, kar ste naredili za ljudi. Hvala pa vse dobro, ko korakamo naproti adventnemu času. Vas, prijatelji, pa lepo pozdravljam z tistim lepim krščanskim pozdravom. Hvalim Jezus in Marija. Naslednjič bomo v Nadškofiji Ljubljana. Z Bogom in ostanimo povezani v molitvi.